Kura se že dolgo nismo videli, ej. Novo leto je mimo in vsi jamrajo, kako je bilo vsega preveč. Zato te mi jaz pokazal, kako sem rekel kura brez vsega. Vrgni na svali pa na papri pa na špike došla voda ven, pa jde v hladilnik za čim dlje cajta. Kaj je mačka, ušedla kuru? Bej stran, pa to je samo salmonela, gdje spijaču prvo. Jaz sem mu dal za na uro, da se malo teče, ti sedem pa krompir praštira. Očki prije najboljši. O, pa krompirja nimam več. Tizga, pa zihar nisi jaz prižrla, pa klič dilerja. Halo, lega, imaš ki krompirja? Krompirja, pa veš, da imam skup mrtek, skoro nižja. Ja, lahko, ja. Bočki ga. Bočki ga, te ovo ne, ovo tuviški, ja, ni bočki, ja bolj. Polovička prines. Kura se ostala, zato ma je zdaj zvezala. Pa boš zavezal pod nogeh, v sredini nutr, pa boš dal od zade hrbta, čez rame, gor, pa zasukal, pa zavezal kol vrata. Zato, da se ti bo lepo enakomirno se speklo. Malo zelenjava ima dala, zato, da vdišil, pa da se bo kura okol in kol pekla. Kampirn diler je pršel. Mater je hitr. Bog dej. Ohohoho. Evo ga, kampirja z otoka. To. Evo pa ta pravu rudost. Ja. A te je kdo videl? Ja, ni. Okej. Okay. Kampirje boš sam podno odrezal, pa ga ždal med dve kuhle, tako to naredi moja bratranka, zato da ga naprereže čres. Probe ga čim bolj tenko, ni pa nujno. En krompirna osebo je zadost. Pa ga zgolj namaži, pa ga mu pekla zraven kure eno uro na 220 stopin. Vmes enkrat ga še už nazaj počesil, za čim beh drugače pa to. Miho, poglej, ko jaz znam, lahko se na hrbet vbernem, pa pol tak plavam. Jezus Marija, kdo pa tega ne zna? Rejš mi še kako tvoje zanimivo zgodbice povej na mesto, da se narejaš. Nič se nam narejam, treniram, kaj grem jutri v Nemčijo delat. Čez pol ure malo preveri, kaj se dogaja. V raztopljen put rde za čimbe, pa les kovačka seveda, pa tudi krompir nazaj počeši s temole. Cak pak, ena ura, pa je fertik naša kura. Deša pa sam razrežemo. Glej si tato lepoto, pa kak lepo zapečeno. Sem kar kuri kožu dobu. Najprej odreži stran špaga, da je nov kdo požaril, pa se zadavil. Kaj se smiješ? 100 ljudi, 100 čudi, lega. Nogice iz stran odreži, tako smo se učila, pa še rokice, pa prsi ti še ostanejo. Ni se treba preveč matrat. Tisto mese, ko bo ustalo, bomo ga tudi glih tak ponucala. Neč nam upošali. Takle velike kure sam sigurno novš požaril, zato je fajn, da koga povabiš. Mi imamo danes eno tako malo praznovanje, se poslavljamo, ko gre Mirko v Nemčijo delat. Kuro si narezal, kakor si jo, pa dodej še krompir zron. Lej, nazaj počesan krompir, lega, pa ni božga. Kar ti ostalo, dej pa v lonc, pa malo vode gor, pa malo zelenjave, pa kuhe to kako uro. To bo najbolj škurja župa, kar si jih kdajkoli žeru. Dej, Ljubič, a ti resno misliš jo tu Nemčijo delat? Kor sem rekel, sem rekel. Lepo te prosim, nije, jel, kdo mi je pa zgodbice pravo bolj? No, seri, pa saj bo prišel moj vnukec tu, njemu sem zapustil grad pa to. Kak si smotan, zaneliš, da nam pogrečala, To ta kura bo tako dobra, da še pozabo slikat. Simple stvari se zmerim najbolj dobre. Kura brez vsega, pa navaden krompir, pa malo kulj slot salate. Pa bojo vsi ful zadovoljni. Oh yeah!